jaz prihajam iz malega kraja, mi smo dejansko prihajam iz take skromne, revne družine, kako naj se začnem mrežiti. Če te ta tema zanima, daj kar počakaj oziroma poslušaj me do konca. Jaz mislim, da tukaj čisto iskreno nima nobene veze, iz kje ti prihajaš, torej si ti iz neke vasi, sploh pa dejansko, koliko imaš ti pod palcem. Zdaj tako, če si pa dejansko obkrožen z ljudmi, ki jim pač pomeni, kva voziš, kjer odsotno imaš gor, kakšno uro imaš na roki, pa jaz mislim, da si pač v napačnem krogu, ampak glej, če se ti hočeš takmu folku dokazovati, se pač kar dokazuj. Jaz nimam, rečemo, pri meni nobenih ambicij iti v nek krog ljudi, kjer bi bila, ne vem, kjer je vrednota, kjer avto voziš, kjer se mi merimo po tem, koliko imamo na TRR-ju, tako da dejansko, če prehajaš iz malega okolja, ne se pusti zavest, da je pač enostavno so te stvari pomembne z vidika, da te nekdo sprejme v neko družbo. Če gledamo zdaj tako z vidika grejenja blagovne znamke, jaz se tega nisem zavedal lep cajt. Tako da mislim, da me celo enkrat Zori Jakolin povabila na en dogodek, ki je rekla, glej Boško, boš prišel govoriti nekaj o osebni blagovni znamki. To pomeni, takrat je bilo, ne vem, da je bilo, moj prvi slajd je bil, a je Boško Prašterlo brand, in me je ona prisila, sem začel o tem razmišljati, kaj pomeni. To pomeni, da drugi tebe velikrat vidijo kot večji brand, kakor mi sami smo, oziroma kakor sam sebe, ko bi rekel, a imaš neko zavedanje o tem, da koliko si močen brand. In dejansko jaz sem te stvari začel strateško delati pol, ko sem stopil v podjetniške vode, čeprav bil v svoj brand že od rojstva. To je en tak največji paradoks. Torej, vsaka tvoja beseda, vsako tvoje dejanje dejansko je buildanje tvojega brenda. Torej, tudi če imaš nekega sošolca, ki je bil kreten, dejansko z njemu noš hotel piti kave, se noš hotel z njemu družiti, ker je v tvoji glavi on pač napačen brand. Tako da, tako bom rekel, če gledamo na splošno, mi buildamo brand svoj že od rojstva, zdaj sama razlika je, koliko to delamo strateško. Torej, jaz danes to delam ne strateško, gledam, da so, ne vem, da je tudi ta video dobra kvaliteta zvoka, da pač dam najboljšo verzijo sebe, merkaš dejansko, zdaj sem sam se eno stvar še spomnil, ta je res dobra. En večjih nasvetov, ki sem jih dobil od pokojnega očeta pri buildanju osebne blagovne znamke, on je meni zelo velikokrat vzel za, tako je rekel, tamal tega ne prodaji. Ne prodaji obraza svojega. Tako da marsikaj lahko kupaš, tega kupati ne moš. To je tako v iPhone pozabil. Tisti njegov pač bil meter, mislim tako 2 metra, 120 kil, bil res orang dec, in ki je večkrat rekel, tega ne moš. Marsikaj lahko kupaš, tega obraza ne moš kupati. In to so te, ko bi rekel, neki zametki tega, da ti pač skrbiš, da si pač legit, da si pač ok. Potem seveda čez čas pa gledaš, da pač so tvoje objave normalne, tako da poglej moje socialne omrežja, jaz nimam enega negativnega komentarja, da bi jaz bil negativno nastrojen, da bi se jaz zdaj vključil neke teme, ne vem, ki se mene ne tičejo, ne vem, tudi zdaj imamo veliko enih teh, ko bi rekel, ko se med sabo influenci fajtajo, mislim, nimam bene potrebe nekoga pluvati, ne v živo, ne, če ti imam kaj zapovedati, tem povedal obraz, če ne bom, pa ne da en velik ovink in dejansko se meni, ker tudi na ta način dejansko zdaj ali gradiš ali pa rušaš svoj oseben brand. Se veš, kolikrat sem jaz to, da ne prihajam jaz iz neke, velikokrat, ko predavam, govorim, da jaz ne prihajam iz neke ugledne družine celjskih grofov, ali pa dejansko, dejstvo je, spet sem bil sam sebi največja ovira, imel sem nekaj časa valjda izziv, kdo sem jaz, sem sam en Boško iz Škofje Loke, pa trik je, da sem še vedno en Boško iz Škofje Loke, imel sem malo teh izzivov v duhu dejansko, pač enostavno, večkrat se ti zdijo vsi drugi bolj uspešni, vsi drugi, to, kar je nekdo drug naredil, se ti zdi, wow, ti pa kar delaš, ti je pa itak, to je samoumevno, to ni nič kaj tazga.
In valjda sem imel, ne. Pa se v bistvu tudi tako je, veš, ker zdaj vidiš, ko prihajaš, koliko se dogaja folku, ki ima dobro mrežo, ki ima močno mrežo, ne, koliko so onih dejansko, ko bi rekel, koliko je več enih izzivov, koliko se dejansko več enih pobud, ne. Meni je to manjkalo, meni je manjkala predvsem ta širina, ne. In dejansko tudi konec koncev, ne vem, so take neumne stvari, ampak rečemo, jaz, ko sem šel v srednje šole, ko sem moral narediti izpit, zaključni izpit iz matematike, rečemo, jaz nisem vedel, se moraš prijaviti na izpit. Pa zdaj bi lahko naredil še 100 zadev, lahko povem, kjer sem jaz, pa se lahko folk smeje, sem bil res neumen, ker ne veš, pač prihajaš z nekega ozkega okolja in dejansko to v neki točki, če še spusti posledice, absolutno pa tudi pri meni, da sem bil v neki točki mogoče kdaj premalo samozavesten, premalo ambiciozen, premalo sem bil dejansko, ko bi rekel, drzen, ne, pa še to, da sem dejansko premalokrat nase pomislil, ne, in sem bil, rečemo, z tega vidika, jaz sem zelo, neko obdobje sem hotel ful ugajati, ne, in dejansko, jaz sem mislil, če bom jaz všečen drugim, ne, ne, a glih trik je v tem, da v bistvu ti moraš biti avtentičen, moraš vedeti, kdo si, ne, in moraš imeti te prave vrednote, pa pač pridejo pravi ljudje, napačni pač grejo, ne. Tako da to so ene take stvari, ki prihajaš iz nekega tazga skromnega okolja, ne, in ampak okej, glej, človek vse to preživi, vse to se, pa če zdaj sam tako, dajmo tako, uspešna je stvar debate, ne, zdaj, tako, jaz če gledam, da rečem, moja mami, prej iz revne družine, ona ima kupila stanovanje, avto, mislim, ona je zelo uspešna svoj svet, no. Zdaj, še enkrat sem videl eno objavo, zakaj dejansko, zdaj to so ameriške zdaj, zakaj so sinovi milijarderjev, milijonarjev po defaultu ful bolj uspešni. Ja, pa ne zato, ker ima gun tam, pustimo, valjda, če ima gun cash pa to, ampak trik je v temu, ko tama od njega hoče imeti kako bi rekel, nek izziv, mu bo fotel lahko odprl 5 pravih vrat. Če gledam jaz zdaj tako, zdaj pustimo zdaj, vid pa Zala pri meni sta zdaj 12 oziroma pa 9, pustimo zdaj, ampak, ko bo vid pa Zala nekaj hotla pri 17, 18, 20, ne, bo že zdaj, jaz lahko odprem, jih lahko usmerem, odprem ful enih vrat, veliko bolj, kot je lahko rečemo, moj pokojni foter pa moji mami. Ne. In po defaultu, ne, pa to še enkrat, pustimo to, jaz ne govorim o cashu zdaj, govorim o temu, koliko pravih ljudi ti poznaš, ne, in kam ti lahko usmeriš, ko bi rekel, v temu primeru otroke. Ne. In to je bistvena razlika. Torej, nekdo, ki je uspešen, še enkrat, če je uspešen, kredibilen, ne, pustimo, če ne smrdi na trgu, po vsej verjetnosti ima krog uspešnih in pravih ljudi okoli sebe in ko bo njegov otrok hotel nekaj skreirati, ga bo lahko ta, dajmo reči, v pravilno smer odprl ta prava vrata. Tako da, zato je zna biti, pa ni to vedno, ko bom rekel, ključ uspeha. Danes imamo tako 100 primerov, ki je en, da rečemo, rodil se na kartonu, pa zgradil imperij. Imamo primere, ko je nekdo rodil se zlato žlico v ustih, pa je zabluzil, pa je dejansko ratal, ko bom rekel, ne vem, pač vse porabil ratal klošar, ne. Pa jaz imam par super primerov, ki je posameznik rodil se v uspešni družini in dejansko to dvignil še na višjo inštanco. Tako da, ker dejansko ni dovolj oseb, ko bi rekel, dejansko dobil močno podporno okolje, izkoristil te benefite, ki jih je imel, pa dejansko dvignil se na višjo inštanco. Tako da imamo zdaj tako, danes pri teh, ko bi rekel, ko mi živimo, po moje vse scenarije smo že mi doživeli, ne. Tako da ni zdaj to, ni pravilo, če boš imel denar, močne veze, da ti bo na koncu uspešen pa srečen človek, ali pa če prihajaš iz nekega revnega okolja ali pa nekega skromnega okolja, da ti pač ne more ratati, no. Tako da in tukaj je ful sam stvar vsakega posameznika, koliko je ambiciozen, pa dejansko, koliko hoče. Pač v mojem primeru sem jaz rabil, dajmo reči, malo bolj švicati, ampak vsaka sekunda, ki sem investiral, je bila vredna tega.
Po moje je ona frozela. Lahko nekdo z omejenimi viri začne graditi svojo blagovno znamko. Daj še enkrat, če pa kdaj lahko, mislim, danes je sigurno veliko lažje builda svoj personal brand, začeti se mrežati, povezati, koliko je bilo to 15-20 let nazaj, a pa 30 let nazaj. Danes imaš socialna omrežja, ogromno društev, ogromno združenj, danes nam je folk ful dostopen. Sam stvarijo temu dejansko, koliko bomo mi ratali proaktivni, pa kaj je naš magnet. Tako da danes je konec koncev vzeti telefon, nekaj posnet, pride do neke literature, pride do ljudi, napisati kaj, pohvaliti, dati pobudo za kavo, virtualno, torej danes lahko danes iz kjerkoli si, dejansko lahko se pogovarjaš s človekom z Kitajske, z Amerike, z Tadžikistana, to danes res ni. Trik je samo temu, da nam je danes folk vedno bolj dostopen, mi smo pa vedno bolj osamljeni. Vedno bolj smo, ko bi rekel, pasivni, pa dejansko imamo izziv poklicati, dati pobudo, se nekam premakniti. Tako da danes res ni izgovora. Mislim, danes, če nekdo nima pravih ljudi, jaz govorim zdaj v Sloveniji, pač enostavno je pač sam si kriv. No? Tako da se ful stvari narediti, lahko traja pri kakšnemu, če ima nek oseben izziv, kakšno uro več, kakšen teden več, kakšen mesec več, kakšno leto več, ampak pravim, ne biti žrtev, ne sedeti doma, ne sedeti zraven 100 izgovorov, pa tudi tole, ko kakšen poslušal, bi rekel, ti si najbolj pameten, tebi se itak ful dogaja, pa jaz lahko rečem, da sem bil, rečemo, pa to me itak vseeno, nekdo ve, ali ga gane, ali ga ne gane, v temu predvsej, ko sem šel jaz svojo zgodbo graditi, rekel svoje podjetje, mislim, jaz še danes iz levega desnega, pa iščeš načine, pa dejansko gledaš, v kaj boš investiral, pa dejansko pač ne vem, pač enostavno veliko enih izzivov, ogromno stvari bi človek moral imeti, vedno je premalo denarja, vmes sem bil že 3-krat toliko brok, da je brez veze, po 20-30 evrov na TRR-ju, ampak sam razlika med mano, pa marsikemu, ki zdaj to gleda, je to, da jaz pač pridem do ene točke, ki se zaletim orako v steno, jaz iščem rešitev, jaz grem naprej, jaz se premikam, ne obstanem predolg časa na mestu, pa pač ne dovolim sebi biti žrtev. Tako da haslam vsak dan, najboljša verzija sebe, zdaj pa tako, na koncu je pa ful bolj pomembno to, da dejansko, ko bi rekel, jaz, ki grem danes, v Kranj, v Ljubljano, dejansko lahko vse pogledam v oči, nisem, tako bi rekel, nisem konfliktni, nisem se dejansko nobenemu zameril. Če sem naredil neko napako, vsi delamo, Bog ne daj, da ni ben pure čist, ampak hočem povedati, da pač enostavno danes je moj brand do zunaj veliko več, ko bi rekel, prepoznavam pa vreden, kot je bil 5 let nazaj, in nič od tega se ni zgodilo čez noč. Tako da bottom line tako, ne glede na to, s kje prihajaš, je to zdaj skromno okolje, malo okolje, ali prihajaš iz ugledne družine, moraš se pa zavedati, da vsak od nas je osebna blagovna znamka, vsak od nas je brand, vsaka beseda, vsako dejanje pušča sled, in dejansko fora je temu, da pač vse, kar počneš, da moramo imeti pri temu čisto vest, dejansko moramo biti pomirjeni s temu, ne bomo vedno vsem všeč in ne smemo se truditi biti vsem všeč. Če se ti trudiš biti vsem všeč, že po defaultu delaš 100 enih napak, bodo avtentičen, pač prodoren in vse, moramo se tu zavedati, da je grajenje blagovne znamke tek dejansko na dolgi rok in tudi mreženje, grajenje odnosa, to se, pa bomo kdaj drugič odprli še temo osebnega brenda, ampak enostavno čisto se je tek na dolgi rok, tako da klej se ne smemo nikoli ustaviti. Pa še enkrat, mreženje, povezovanje, grajenje odnosa je dejansko tudi, tako rekel, nikoli se ne ustavi, pa sam še za konec, mi se spreminjamo čez čas, pa tudi folk se spreminja. Tako da, če prideš do točke, da pač se z nekomu ne ujameš več, ni ben problem, pusti osebo, ne gre svojo pot, ampak nikoli se ne zapiri čist vrat, ne biti konflikten, ne rabaš se pač, ko bi rekel, ne blati ljudi, to je brez veze. V glavnem, čim manj toksičnih misli,
pa pač enostavno haslati naprej. Vizija, ambicije, cilji, pa sam kasa. Če ti je bila ta kratko daja všeč, klikam dol, poglej si kakšen video, skoč na mojo spletno stran boškoprašilo.si, če te pa kaj ekstra zanima, mi pa lahko pišeš. Imamo Facebook, Instagram, LinkedIn, povsod me najdeš. Tako da se še gledava.